Lepo pozdravljeni. Tle začenjam spominom na Franca Ksavera Meška, se mineva že 50 let od njegove smrti, novo mesec oktobru pa obenem obeležujemo še 140-letnico njegovega rojstva. Meško je pisal pesmi, povesti, romane, novele, črtice in tudi drame. Leta 1924 ga je slovenjgraški mestni svet razglasil za častnega občana mesta Slovenjgradec. Leta 1930 so Cerkveno ulico poimenovali po Mešku in je torej tako postala Meškova ulica. Leta 1984 pa so mu pred cerkvijo svetega duha postavili doprsni kip. No in obletnico so svečano obeležili tudi v knjižnici Ksaverja Meška, ki od leta 1974 nosi njegovo ime. Večer. Soj, torej mineva 140 let od rojstva našega velikega rojaka, pisatelja Franca Ksaverja Meška. Čeprav je bil rojen v Ključarevcih, ga resnično lahko imamo za našega rojaka. Se je službovalo na selah pred skoraj 40 let, vse od konca prve svetovne vojne in potem do izgnanstva v Bosno, potem po vrnitvi pa zopet do svoje smrti. Tako so ga domačini imali za svojega, vzeli za svojega in tudi on se počutil njihov. V teh letih službovanja je pisatelj pustil globoko sled na selah, pri krajanih in ta spomin pravzaprav se prenaša naprej in tudi danes ga imajo še zelo v lepem spoštljivem spominu. Njegova nečakinja Erma Meško pravi, v svojih pridigah stric nikoli niso nehali spodbujati k negovanju in ohranjanju lepe slovenske besede in ljubezni do domovine. Ne znam vam povedati, kako so jih spoštovali in imeli radi rani sel. No pa, ker je Alenka povedala eno anekdoto, tudi jaz nekoč slišal eno anekdoto, ne vem, če je zmišljena ali prava. Spoštovali so ga tako, da ko je nekoč iskal svojega kuška na eni kmetiji, mu je povedal lastnik, da so leteli okrog vogala. Torej tudi njegovega kuška so onikali. Torej ne samo parani sel, Meško je že v svojem času, ker ni bil samo sen in dušni pastir na selah, ampak je v svojem času bil že obglavljen slovenski pisatelj. S svojim raznolikim opusom je vplival na mnoge naše literate, na Kranjca, na Ingoliča, tudi na Voranca. Kot pisatelj je največkrat razmišljal o mladosti, socialnem življenju približanih, trpečih, pa o duhovnosti in umetnosti. Bil je zgled širokosrčnega človeka in prepričljivega pisatelja, ki je bil vedno prežet z ljubeznijo do vsega lepega, resničnega, dobrega in svetega. Zato v širšem domačem okolju pisatelj ni ostal prezrt. Občina Slovenjgradec mu je kmalo podelila naslov častnega občana in njemu v čast preimenovala nekdanjo cerkveno ulico, danes Meškovo. Morda nenavadno, to se res ne zgodi pogosto, da bi nekdo že v času svojega življenja imel svojo ulico. In tudi po njegove smrti 10 let je ta naša osrednja knjižnica, takrat še v drugih prostorih, prevzela njegovo ime. Tako močna prisotnost kraju pomeni, da govorimo res o človeku, katera veličina, tako pisateljska kot človeška, je še vedno prisotna. Naj na koncu preberem še pisateljeve misli o domovini. V dnevih nesreče in bede, v dnevih, ko mi tare dušo obup, si mi edina podpora, edina tolažba ti, ljubezen do svete naše domovine, ljubezen do rodne grude, ljubezen do krajev, kjer sem kot preskrben deček igral prve igre, ljubezen do milega jezika slovenskega, v katerem me je govorila v dneh mladosti, sreče in preskrbnosti moje mati, kako bi prenašal življenja vezo, ko me ne bi krepila misel, da človek ne živi le sebi, ne le zaradi samega sebe, ampak da živi v domovini svoje, narodu svojemu. Thank you.
28. oktobra, kot smo pravkar izvedeli, se je torej rodil Franc Ksaver Meško. No, na ta dan pa obeležujemo tudi svetovni dan Juda. Pred 62. leti pa se je prav tako na 28. oktobra v Ljubljani ustanovil prvi slovenski judoklub. Ob tej priložnosti besedo predajam predsedniku Judo Zveze Slovenije in podpredsedniku Olimpijskega komiteja Slovenije, gospodu Bogdanu Gabrovcu. Torej, na današnji dan, pred točno 62. leti, je bil v Ljubljani ustanovljen prvi judoklub. V vseh teh 62 letih se je bržkone verjetno v našem dojemanju do juda, do pravzaprav odnosu do juda kot športa, dosti spremenilo. Bi vas, seveda vem, da niste 62 torej let aktivni v tem športu, a vendarle bi vas prosila za nek prerez. Ja, resnično, današnji dan je zelo pomemben v slovenskem prostoru, ker hkrati se sopada tudi z svetovnim dnevom juda, ker se je na današnji dan pred mnogimi leti, to je leta 1860, rodil Džigoro Kano kot ustanovitelj takozvanega modernega juda. Na isti dan je bila ustanovljena Judo zveza Slovenije, oziroma prvi judoklub v Ljubljani, v kulturnem domu takrat še Uniona. In seveda, zazirno to, da je letos mojih 50 let ukvarjanja z judom, lahko rečem, da sem del te zgodbe, da sem zelo ponosen na to, kar je judo dosegel v teh letih. In seveda izjemno hvaležen vsem mojim predhodnikom, ki so trasirali zelo na nek način trnovo pot, da se je ta borilni šport, ki je v začetku bil dojet drugače kot danes, na našem, oziroma v slovenskem prostoru, takrat jugoslovanskem, prijel. Začetki so bili tudi v evropskem merilu malo čudni, ker so bile tu posebne zvrsti nekih šol, podobno kot je danes v karateju, ker je množica, bom rekel, mojstrov v karateju trasirala neke svoje poti in morda tudi zaradi tega karate ni še tisto, kar bi lahko bil, ker je tudi zelo kvaliteten šport. V judo se je to zgodilo kar zelo hitro in seveda, ko so se menila in pa trening kot takšen poenotila, najprej v Evropi, potem pa seveda preko Evrope tudi v svetu, namreč Evropska zveza je vedno imela vodilno vlogo, letos se je praznovala 65 let, se je potem tudi pred 64 leti z ustanovitvijo Svetovne judo zveze zgodil ta enoten, bom rekel, preboj ali pa enotna pot enakega učenja juda po celem svetu. Seveda, kontekst je takšen, da že samo ime pomeni judo kot mehka pot, ki sicer ni vedno mehka, je pa zanesljivo prava, kaj to pomeni. Judo za večino judoistov, z redkimi izjemami, seveda predstavlja način življenja. Tu so merila, kot je spoštovanje nasprotnika, seveda najprej samega sebe, nasprotnika, iskrenost, požrtvovalnost in pa spoštljivost, osnova, da se sploh lahko kaj začne dogajati. In seveda ta redoljubnost in pa predvsem resnicoljubnost je tisti pogoj, da se lahko judoisti razvijajo seveda v različnem času, v različne kategorije uspešnosti športnikov. Ni nujno, da je vsak vedno vrhunski tekmovalec, oziroma da bo, ko začne trenirati judo, zanesljivo pa se bo razvil v zelo pozitivnega državljana, občana in če se to doseže z športom, je tudi cilj športa dosežen. Če ostaneva za trenutek še torej malo pri splošnem, 50 let ste dejali, da se ukvarjate z judom. Dejansko vas moram poprašati, kaj je torej tisto, kar vas žene, da človek ne izgubi ljubezni, torej v vseh teh 50 letih do pravzaprav ene in ta iste stvari? No, moram reči, da je to nekako tudi družinska tradicija. Že moja dva starejša brata sta kar nekaj let prej začela z tem športom. Moj drugi najstarejši brat je bil prvi nosilec bankovratnega pasa že davnega leta 60, kar pomeni,
To je absolutna kategorija, zelo velik dosežek in seveda morda ravno ta prepoznava, da ti šport lahko da eno drugo dimenzijo gledanja tudi na svet, na svojo osebno rast, je tisto, kar mene kot judoista 50 let žene naprej. Motivacija je pa znana, koliko so prej, oziroma koliko sem prej gledal svojega vzornika kot začetnika juda v naši družini, svojega brata, tako zdaj želim in to mi je v enem delu družine uspelo, da moja dva otroka v meni vidita nek vzor ali pa bi rekel nekoga, ki je z tem judom začel na koroškem področju pred 38 leti in seveda nadaljujeta to pot in to seveda uspešno nadaljujeta. Željko kot profesionalc, bom rekel hčerka Katarina kot volonterka, druga dva otroka pa tudi na nek način, sicer ne judoista, ne, Maja in pa Karli sta pa tista, ki sta v nogometu poskušala iti po tej poti, kar je ostavila tako zvana poškodba, igral je namreč mi prvo gledašo v Dravograd. Maja je pa seveda tudi bila kar 12 let uspešna predsednica nogometnega kluba. To pomeni, v družini je ta športni duh in seveda verjamem, da bo to tudi pri vnukih, ne, trenutno so štirje, in to so motivi, ko želiš, da se ta šport razvija, seveda ti pa rezultati, ki iz tega zanesljivo nastanejo, če imaš vizijo, motivacijo in pa če imaš cilj, da se to potem prenaša iz generacije v generacijo. Tako da se torej tradicija nadaljuje. Ne bom povprašala, kako je sfolgala po domače rečeno žena z vsemi temi športniki. Ja, no, to tudi treba povejati, ne, da je to zelo važno, ne, da je v družini, če že ne eksplicitno podpiranje, ampak vsaj ne nasprotovanje. To smo nekako z nekim konsenzom dosegli, seveda se na koncu so otroci obojni, ne, in potem se ta manjko časovni odnosu mož žena kompenzira z tem, da si pa z otroci, ne, ker če si njihov trener, potem si normalno na treningu z njimi, na tekovanju z njimi in seveda tu pa tam tudi gre žena pogledati te dosežke, čeprav ona tega nikoli ni rada gledala zato, ker je vedno preveč emotivno zadevo doživljala, posebej še zato, ker sem jaz bil znan kot zelo trd trener in to ni bilo čisto prav, kar se družinskih razmeri tiče. Nekako bi se pravzaprav navezala z naslednjim vprašanjem, torej 20 let boste vodili Judo zveze Slovenije. Dejansko me zanima, kako ima država na splošno posluh do juda, če torej tako želiva športa, če vas podpira, torej najprej v neki glavnini, v miselnosti in kasneje seveda tudi finančno. Ja, jaz moram reči, da se je odnos predvsem v zadnjih dveh, treh letih do športa globalno gledano zdaj, ne, države zelo spremenijo, se pravi pozitivnem smislu, ker lahko bi se tudi negativnem. So bila vmeso obdobja, kot je tudi to, z kakšnimi izleti v neznano se na državni ravni zgodilo, ampak moram reči, da v zadnjih dveh letih pa to temu ni tako. Zakaj lahko to utemeljeno trdim? To zato, ker je nivo financiranja ostal ne glede na recesijo, oziroma v enaki višini, finančni višini, da je država znala poiskati preko evropske skupnosti dodatni vir financiranja, da živijo projekti usposabljanja, kjer se trenerji doizobražujejo v sistemu SSE-ja, se pravi projekta vsesplošnega usposabljanja, plačanega strani evropske skupnosti, da se je zgodil tudi, sicer zdaj poskusno, verjamem pa, da tudi za naslednjih 7 let projekt razvoj kadrov, kjer se eksplicitno usposabljajo vrhunski trenerji, ta trenutek jih je 26 na slovenskem področju in če bo projekt v pilotu pripoznan kot prava pot do
povečanje rezultatov, množičnosti in pa sploh gojenja te športne kulture. Potem bo ta projekt za približno 50 trenerjev, pomeni še 24 zraven, živel 7 let. To je naš strateški cilj in to je tudi na nek način strategija v slovenskem športu, da se čim več vrhunskih tekovalci, ko pridejo iz tekovalnih vod v trenerske vode, usposobi, da postanejo čim boljši trenerji, predvsem zato, da bojo vzgajali najmlajše generacije. Če tam ni dobre vzgoje, potem tudi ni uspeha potem v vrhunskem delu, to nam uspeva in ob tistem, bom rekel, minimalnem denarju, ki ga da država za delovanje zvez, ne, to je na letni ravni, recimo bom malo zaokrožil na vzgor, ne, na 15 milijonov evrov in pa fundacija približno okrog 10 do 11 milijonov, to je skupaj 25 milijonov, je ta drugi del, kjer se preko, bom rekel, zaposlovanja športnikov vrhunskih, teh je trenutno 115 zaposlenih, preko zaposlenih 127 trenerjev v nacionalnih plavnih športnih šolah in pa 135 v zaposlitvenem razmerju zdrav življenjski slog, to je prostočasne dejavnosti v popoldanskem času, po šoli, resnično ta paleta šolanih in pa usposobljenih kadrov lahko na strukturiran način izvaja, kar pomeni, da je to dodatni delež države, ki se nikoli ne meri, oziroma nikoli ga ne izpostavljamo v denarju, je pa to res denar, ne? Ker če vemo, da so to sicer nepretirane plače, te plače so tam okrog 800 do 900 evrov, ampak so v nekem slovenskem, bom rekel na nek način sivem poprečju, so pa, ker omogočajo socialno varnost tem trenerjem, je to tista prava pot, ki ni svojstvena v svetu, je posebna. Mi še imamo edini v svetu en poseben način, da trenerji, ki se šolajo in tudi tekmovalci, lahko imajo tudi zaposlitev, kar je svojstven primer, tudi če se redno šolajo. Ne? Tako da verjamem, da to nova vlada ne bo prepoznala kot hibo, ampak prej kot prednost. Mladi judoisti, katerih število narašča iz leta v leto, so torej porok, da bo slovenski judo še naprej cvetel. Zato prisluhnimo naprezanjem mlajše generacije, ki se je zbrala na tekmovanju v Šentjanžu. Torej, judo na Koroškem ima pravzaprav dolgoletno tradicijo in nenazadnje tudi velik pomen in kot vidimo danes z mladimi, torej spodbujate to kulturo juda tudi za obodoče. Tako je. Judo je na Koroškem že prisoten več kot 35 let. Začetki so bili v Slovengradcu z ustanovitvom prvega judo kluba, katerega ustanovitelj je bil moj oče. No, potem smo pa začeli judo tudi širiti v ostale kraje po Koroškem, v Šentjanič, potem Dravograd, Muta, ter zgorna Mežiška dolina, Ravne, Prevalje, Mežica. Zdaj bo tudi po verjetnosti po novem tudi v Črni. Ja, v Šentjanču že tradicionalno organiziramo 12-ič tekmovanje za najmlajše, to pomeni tiste, ki so letos prvič se srečali z našim športom, torej začetniki, da bojo spoznali, kako to vse skupaj poteka, da bodo živeli malo tega veselja in seveda tudi malo straha oziroma treme pred tekmovanji. Potem pa, ko bojo končali najmlajši, se pa še pridružijo cici bani, tisti, ko pa že trenirajo leto dve, da pa pokaže potem tudi svoje znanje. Tekme predvsem so namenjene temu, da se otroci imajo fajn, da se uživajo, razdeljeni so skupine, po 3-4 tekmovalci skupaj, prav vsi dobijo medalje. Tudi tisti, ki je pač mogoče nažalost trenutno med najslabšimi, ampak prav vsi so zmagovalci in vsak dobi tudi medaljo, tako da grejo vsi veseli potem tudi domov. No, ob koncu tega prispevka velja še vabilo in sicer na 9. mednarodni judo dogodek Koroška Open 2014, ki bo potekal 15. in 16. novembra v Slovengradcu. Naj povem, da je lani tekmovalo kar 735 tekmovalcev in sicer iz 97 klubov in 21 držav. Letos jih menda napovedujejo še več. Tako da že v tem trenutku dobrodošli.
Enajsti tekmi robne je v OZN poleg sončnega vremena zaznamovala tudi pozitivna energija, ki so jo prenesli številni mladi tekači in sicer iz vseh koncev Slovenije. No, v rekreativnem uličnem teku na 5 km ter cestnem teku na 10 km se je pomerilo preko 500 udeležencev. No, sicer pa že sam naziv teka, torej tek miru, v sebi skriva simboliko, da prireditev ni le tekmovanje, temveč pobuda za sodelovanje, strpnost in pozitivizem. Ob koncu pa še k prazniku, Noč čarovnic, ki ga predvsem v zahodnem svetu obeležujejo v noči iz 31. oktobra na 1. november. V resnici predstavlja okrašavo za All Hallows Eve oziroma po slovensko rečeno večer vseh svetih. Slavi se predvsem v angleško govorečem svetu, kot so Irska, Združene države Amerike, Kanada, Anglija, Avstralija in še bi lahko naštevala. No, doba potrošništva pa je ta praznik prinesla tudi v Slovenijo. Ekološko društvo je pripravilo čarovniško delavnico in sicer na kmečki tržnici v Slovengradcu. Thank you.
Sicer pa je pred nami 1. november, dan spomina na mrtve, ko se z obiskom grobov, s cvetjem in prižiganjem svet spomnimo na naše pokojnike. Zato vam želim lep in predvsem miren konec tedna. V tem trenutku le še srečno.